drage poslušalke in cenjeni poslušalci, en lep pozdrav iz Benečije. Samo na von hodim, sonce, drevo, tiče, rože, trave, na vergore. Na vergore. Smo že tle z drugo oddajo Pismo iz Benečije, ta teden Lucija Tružnjak, kulturnega društva Jan Trinko, nam predstavi letošnji Trinko koledar. Bomo imeli intervju z Živo Gruden, bivšo ravnateljico dvojezične šole v Špetru in na koncu tudi novice. Snihno dež jo toho ni, makuj sonce jo v srbi. Makuj sonce jo v srbi. La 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 jo li li le, la le jo le jo, kena je ta li pa ki spi. Naša hoja so pretekle lijeta z lutico an sjenco, tuče hrepenjenje s pjesmi od vjetra, pleše jo sto besir skrivne ta potelim nebam, kjer kos od lune dira družbo. Vodica se potresava ho na zeleni travic, rožce se tole zvonjo an s cajtam, ki pluje. Se pa žgerjajo lučice ta potaršanje od hiše, te narljivši pušeljci od našega življenja. Naša hoja tu večer gode sladko muziko, preživuje drug dan ko na naši skupni pot, zapušča nas večer. Obije se zvezdice go na žametovo črno nebo, tu samo ti, ha vorej sladkost, an težava od življenja. Noč hlaboka, zaperja rozornado brez rožnanja. Trinko koledar je za nas od društva Trinko kot neka črta in povezovalna nit, ki ima svoje korenine v preteklost, se nanaša na sedanje naše življenje, na našo realnost skupnosti, na pa gledati vedno tudi naprej, iskati tudi nove sodelavce, nove ljudi, nove tematike, da skupaj poznamo našo sebi, našo stvarnost in jo gledamo, da spoznamo drugim. V koledarju beremo o naši zgodovini, o naši preteklosti, sedanjosti, o vrednoti našega jezika, naše ljudske kulture in seveda tudi o kulturi društev, in pa o malih in velikih ljudi, ki gradijo naš skupni slovenski prostor. Letos v Trinkovem koledarju imamo kar 36 prispevkov, ki so jih napisali 34 avtorji. Od teh je kar 11 novih. So se vrnili, hvala Bogu, tudi nekatere, ki so nas bili pustili za nje leta za ovaj drugi problemu. Klabuk dol. Se pravi vsi tisti ljudem, ki so vredni spoštovanja, tako da nimajo vsi dolje tiste klabuke, da bomo gospodje v mislih in dejanj in da bomo vredni spoštovanja drugih. Vjeto se je tematika, prva tematika v Trinkovem koledarju je seveda malo zgodovina. O njej so pisali predvsem drugi član, drugi ljudje od zuna, zato smo pomislili, da je lepo, da za klabučic tega poglavja damo tudi uvod v tisto knjigo, ki je napisal Giorgio Bankič, da je Benečija, kjer se mala in velika zgodovina srečujejo. Ankoščic zgodovine naših beneških ljudi je tudi tista, kjer so naši beneški rojaki pred veliko let od tega hodili v slovenske šole v Gorice oziroma so preživeli v dijaškem domu v Gorici. To je članek od Jole Namor, in ki ga dopolnjuje nekako nek avtorski pogovor Igorja Tuta z Viljemom Črnom,
ki govori prav o ravno tistih časih, kako je bilo v Gorici in kako je bilo pa tle v Benečiji. Pa seveda ne govorimo samo o zgodovini, o preteklosti, govorimo tudi za naprej, kako je lahko recimo slovenska kultura, slovenski jezik, tudi lahko sredstvo za gospodarski razvoj. In pri tem pa pride v poštev seveda naši evropski projekti, naprimer zbor zbirk. In pa še druge take pobude, ki pomagajo tudi rasti našemu teritoriju. Ode v Benečiji so pisali tudi druge, naprimer Primož Gašperič, ki napisal o Videmsko, tisti vodnik Ljubljanskega geografskega društva in lepo pisuje naše kraje. Da poznamo tudi delovanje naših ustanov na Videmskem, naprimer Slovensko kulturno središče Planika. Da poznamo seveda tudi naše prijatelje okoli nas, recimo pomembnost Radio Onde Furlane, ki letos praznuje 30 let delovanja. In pa seveda, kot smo rekli prej, da poznamo ljudsko, našo ljudsko izročilo, naše pesmice, naše navade in pa naše tudi molitvice in pravljice. In zato, še posebej v zadnjem delu tega prvega poglavja, je teče prav ravno beseda v slovenskem narečju v raznih različicah Benečije, Terske doline in Parezije. In prej ste slišali besede Gabriele Tomazetič. Je to bila pesem, ki je napisala za svojega moža, ki so pravili, da bo kmalo umrl. To se pa ni zgodilo, hvala Bogu. Vsako leto v koledarju pa se spomnimo v spomin na tiste ljudi, ki so nekaj naredili za našo slovensko manjšino. In se spominjamo na Pavleta Merkuja in pa Vittorio Di Leonardo, ki v Rezi zelo pomagal, da se je ustvarilo tudi društvo Rozejanski dom, da je delovala folklorna skupina in zmislimo se, da je tisti, ki je prav prvi imenik v Rezijanščini, telefonski imenik v Rezijanščini. Ne pozabimo, da je Trinko koledar sad dela društva Ivan Trinko in za to koledar imamo tudi seveda en hitri pregled najbolj pomembnih pobud, ki jih je speljalo v teku leta in da za vse je pa važna tudi slovenska bibliografija Videmske pokrajine za leto 2013, ki jo za nas pripravlja Narodna in študijska knjižnica v Trstu. Gujonova priznanja so imenovana po matajurskem župniku Pascualu Gujonu. Letos, na srečanje Slovencev Kobaride, sta ga prijela Živa Gruden in Giorgio Bankić. Živa Gruden je dobitnica Gujonovega priznanja, je finalistka osebnosti Primorske in se je zaslužila za nič v njej življenju. Če bi bila žive in če je nije bilo Pavena Petričića, verjetno nije bilo niti dvojezične šole. Kaj je tako? Ne vem, verjetno je bilo tako, je ratalo, tako da sem prišla v Benečijo glih, kar je Pavel študiral gormes dvojezično šolo in tako sem bila glih končala študije tekrat in se mu je zdelo dobro me vključiti v ta načrt, ki ga je imel. Tako da mislim, da sem srečna, da sem mogla to delati v mojem življenju. Recimo, da mi smo srečni živa. Mislim, da 30 let vodenja dvojezične šole si imela veliko zadoščenja in mislim, da je bilo tudi kakva težava. Katero se spomniš več? Težav je bilo puno, jih je bilo na začetku, kar šola ni imela bednega priznanja, ki je delala na ilegalno malo manj. Ne? Potle momenti so bili
mislim, težave niti ne bi, ali da so se stvari pomikale zelo po času. Tako da prej je bila tale riječ od priznanja, od legalizacije, parifikacije potle in telega. Be, kar je bilo hudo, je bilo 4 leta od tud, kar je bilo treba zapustiti prostore, kjer je šola delala. Tve, ki si začela, bi nam naredila normalno zgodovine šole, tako da recimo za tiste, ki ne poznajo, bojo tudi tole znali. Be, začelo se je leta 84, prav v teh prostorih, kjer se snemamo, kjer je sada muzej smo, z no skupino otrok vrtaca. 2 let potle je začel prvi razred osnovne šole, a potle so se po času dokladali te drugi razredi, tako da jih je na koncu bilo 5. Tako, kot sem rekla, se je začelo brez bednih priznanj, brez bednih dovoljenj in je bilo treba narediti rekurs na predsednika republike, da se je tale riječ rešila, zak uvidno tekrat nije bilo posluha za tele reči, se je zdela na riječ vzmire, bi rekla. Bo, potle je državni svet, Consiglio di Stato, dal prav telemu našemu rekurzu. In tako je šola postala normalno privatna šola. Otrok je bilo nimar več, zak je bilo več letnikov, ma tudi vsak letnik je bil buj močan. Potlej je osnovna šola dobila parifikacijo, zak prijet so morali otroc delati spite žame v Goric na državni šoli in na koncu z zaščitnim zakonom leta 2001 je šola postala državna. Zato le gre velika zahvala takratnemu direktorju, šolskemu, deželnemu, to je bil Bruno Forte, ki je nomalo prisilil v Rim, da je na hitro sprejel tele reči, ki so bile potrebne. Nazadnjo je potle poleg vrtca in osnovne šole bila odprta še nižja srednja šola, to je za otroke od 12. do 13. leta. In to je zelo pomembno, za ko otroci se tako v več letih dosti več naučijo. Ma kako si pustila šolo, recimo, kakve težave ima šola do nas, poleg tistih prostorskih, ki morda se že na kakšen način rešujejo? Be, prostorske se, vsaj kar se peljemo po mimo stare šole, vidimo, da se nekaj dela, zaenkrat buj podira, ko gradi. Ma, težave, mislim, so tiste, ki jih prostori postavljajo, za ki je vse razpršeno, nije take, nije tiste povezave, na katero smo bili vajen. Težava, ki pa nije težava, je, da je več otrok v vrtcu, tole pomeni, da se je z letošnjim letom odprla še ena sekcija vrtca v Sovodni in se troštamo, da pojde vse lepo naprej. Sada v tem trenutku je težava bila bujku za šolo, mora biti za
za kolegico, ki je na mojem mestu, za kma dve šole in ne more biti tako prisotna, ko sem bila ist. Enkrat so bile težave tudi z lestvicami, kaj se enkrat tudi vprašajo, morem učiti na dvojezični šoli. Tudi so reči, ki niso še povsem razčiščene. Ne? Tisti, ki če uči na dvojezični šoli, mora znati slovensko, in če uči italijansko ali angliško ali nemško. Kajšni ne zastopijo telega, za joglih povedati, kodar ni napisano kaj posebnega. Je pa res, da se za dvojezično šolo aplicirajo tisti zakoni, ki veljajo za državne šole s slovenskim jezikom, ko so v Trstu in Gorici. Recimo, Živa, kako je vplivala dvojezična šola na, na teritorijo, na Lediške doline? Recimo, kaj je naredila šola za tele naše prostore? Jaz mislim, da je pomembna že tista simbolna vrednost, ki jo ima šola. Mislim, da če tle je na šola, kjer se uči po slovensko, ki je med drugim državna šola, to je avtomatično pomeni, da slovenski jezik je, ki je vreden tudi tle pri nas. Mislim, da puno ljudi tako gleda in čuti te reči. Po drugi strani se mi zdi, da je tudi znanje slovenskega jezika pri telih mladih, ki so končali šolo bojško bi moglo biti brez nje. In tole vpliva tudi na, na to, da radi potlenucajo tudi naše narečje. Tako da se... Je, bilo, tudi na, je vidno tudi na Facebooku, ki ni bilo nikdar, recimo, tole je lepo videti. To je videti, ja, ma lepo je tudi čuti le mlade, ki govore med sabo po slovensko. Prihodnost šole, mislim, da je dobra. Ma, mislim, da, da ja, se troštamo, da tudi problemi prostoru se rješijo brez kakih komplikacij, in da šola bo mogla rasti še naprej. Tako da živa v 30 letih ne samo šolo ustanovila, si jo širila in si skor rešila tele prostorske težave. Ne, be, tega nisem rešila. Ko si šla ti, so začela indjela, tako da recimo? Be, recimo je šlo pero za dost na duzim. Ma, vse tele priznanja si jih zaslužila, tole recimo. Ba, tole ne vem. In da le veš, kaj mi ti želimo, da nam boš puno pomagala, da ki je biti upokojena, neče reči, da nas ostave doma. Ne, be, tole ne, se troštam, da bom šele za dost zdrava in močna, da bom mogla pomagati. Mi te puno uporabljamo, ne, te puno nucamo, kot reči, želimo to jo pomoč. Hvala, živa. Skrivnostne neljubezni so nesmrtne celice duha. Ali uriskanje njo... Iz naših krajev, Špetar, Beneška galerija. V sklopu delavnice izdelovanja ikon Društvo beneških umetnikov vabi v Špetar v soboto 31. januarja ob 4. popoldan v prostori Slovenskega kulturnega doma. Ko bo drugo predavanje Paola Orlandija o pomenu ikon. Ani Martuš Pietre v četrtak 29. januarja ob 6. popoldan v prostorih Inštituta za slovensko kulturo bojo predstavili Trinkov koledar. Prisotni bojo tudi avtori. Špetarski kamun organizava konkurs na tečaj Naš domači zik. Posebna komisija bo vebrala narbujša dijela za tri kategorije, ki bojo parjela denarno nahrado. Za mlajšo od 18 let, za tiste, ki imajo vitsku 18 let, in za skupine. Cajt za se upisati je do 3. februarja. Ampak tle se začne pust,
an ruonski pustje bojo bandral ho po dolenjanjem ruoncu 31. januarja. An še u cedadu se nadaljuje rastava Cividale Mon Amour, illustrazione d'alto rischio od Morena Tomasetića u prostori od Somsi. Za danas je vse, se slišimo spet čez en tjedan, an lijep pozdrav iz Benečije.